Evo, danas je tak smučarski dan. In bomo naredili tekmo veleslalomsko. Da vidimo, kdo zmaga. No, danes so na štartni listi samo en kandidat in to je dr. Janez Posedi, zaposlen na Ministrstvu za kmetijstvo. Uprava Republike Slovenije za varno hrano, veterinarstvo in varstvo rastlin, naloge in cilje, ne, so te, da oni zagotavljajo, da imamo mi uprava za varno hrano, je to, ne. In oni tudi spišejo zakon o varstvu, zakon o varstvu, o zdravstveni ustreznosti živil in izdelkov ter snovi, ki prihajajo v stik z živili, ne. Ter snovi, ki prihajajo v stik z živili. Uprava Republike Slovenije za varno hrano, veterinarstvo in varstvo rastlin bo svoje aktivnosti v letu 2017 namenila izpolnjevanju nalog, določenih z zakonodajo. Razumete? Uprava za varstvo hrane se ukvarja z tem, zakonom o zdravstveni ustreznosti živil in izdelkov ter snovi, ki prihajajo v stik z živili. To je pa zelo pomembno za zdravje vseh državljanov Republike Slovenije. In ta Janez Posedi lahko štarta, ne, da bo dobil zlato medaljo, ker je on odgovoren na upravi, postavljen za direktorja. In postavila ga je Cerarjeva vlada na 25. redni seji za novega generalnega direktorja uprave Republike Slovenije za varno hrano, veterinarstvo in varstvo rastlin, imenovala dr. Janeza Posedija. Petletni mandat je pričel opravljati s 15. marcem 2015 in naloge prevzel od doktorice Vide Čadonič Špelič, ne. Plastika, ki prihaja v stik z živili in sprošča v majhnih količinah ven umetno kemikalijo, ki se obnaša kot ženski spolni hormon, estrogen. Bisfenol A je estrogen, s tem, da so ga naredili v laboratorijih, in je kemija in povzroča spolne mutacije. Povzroča to, da so ljudje v hormonskem neravnovesju in da so moški moškoljubi in ženske ženskoljubke. Transvestiti in ne vem kaj še vse, kakšne anomalije oziroma deformacije v hormonskem ravnovesju in spolnem izražanju. Potem je pa tu še rakava obolenje na dojkah, na prostati in neplodnost. Jaz vam bom pripel zraven ta posnetek, ki ga je en zelo pravičen človek, pošten, resnicoljuben Kevin, mu je ime, raziskal, naredil dokumentarni film. Jaz sem ga prevedel v slovenščino do polovice, ker naprej ni več potrebe. Videli boste, da država izvaja, ne država, da je Ministrstvo za zdravstvo izvaja genocid, rodomor nad Slovencem, in to z embalažo, ki prihaja v stik s hrano. In zato je neposredno odgovoren dr. Janez Posedi, ker on skrbi za to, da imamo mi varno hrano. Bi moral, pa ne skrbi. In zato, ker je pač on edini igralec, ne, na tem uradu za varstvo hrane, ki se ga ne da zamenjati, in ker je edini tekmoval, ne, da pride v cilj in da bo še naprej na tem mestu izvajal rodomor nad Slovenci, mu pač jaz podarjam zlato medaljo, uspešen veleslalomist, in naj jo pride iskat k meni domov na naslov Nova vas, Nova vas 39, Zgornja Resnica pri Kranju. Evo, zlata medalja Posedi. Pa zmagal si, no, lej, din si dirkal, kaj ne ti rečem. Pač ni druga v tej kategoriji, ki bi nastopil s tabo v taki pokvarjeni
rodomorilski igri, pač evo zlata medalja, kaj će. To je to.